Gozd je življenjski prostor, ki nudi bivališče in zavetje mnogim živalim. V deželi Lilibine lilibi.si si pod deželo Lilibi, pod zavihkom Šolska ulica, spoznavanje okolja narava, pod zavihkom živali pogledaš v našem gozdu. In imaš tu na izbor veliko živali in lahko prisluhneš mnogim podatkom. Opis. O njih. Ježe zelo hitro prepoznamo po rjavo-belih bodicah na hrbtni strani telesa, ki jim služijo kot obramba. Po lastni želji si izbereš, kateremu opisu boš prisluhnil. Nato pa te v delovnem zvezku za spoznavanje okolja na strani 26 čaka naloga. V prilogi zadaj poišči nalepke živali, ki si jih že kdaj videl v naravi. Nalepi jih v prazne kvadratke. Z različnimi barvami jih nato poveži z značilnostmi, ki si jih pri teh živalih opazil. Poveži z enim od teh pikic, ki nakazujejo, kako se žival premika, z enim od teh, če ima krila ali ne, in poglej oziroma sporoči nam, kje si to žival videl. Ali veš, da živalim, ki imajo 6 nog, rečemo žuželke, živali, ki imajo 8 nog, pa so pajki? Povej, ali je katera od živali, ki si jih videl, pajek. Obkroži da ali ne.